Pokrovitelji športne oddaje Skok v šport so Lafarge Cement Trbovlje, Termoelektrarna Trbovlje, Picerija Čebelica iz Lake, spletna trgovina Lopari.si, penzion Vita Park Laško in športni dnevnik Ekipa. Prav lepo pozdravljeni v športni oddaji Skok v šport. Po dobrem mesecu glasovanja smo prišli do oddaje, v kateri bomo gostili najšportnike ETV za leto 2013 v spomin na športnega delavca, tudi dobrega športnika, žal pokojnega Braneta Omahneta. Preletimo, kdo vse so bili nominirani in koliko vaših glasov so prijeli. Za nominirane športnice ste poslali 1228 glasov, torej po navadni pošti prek dopisnic, razglednic ali pisem. Manj kot 10 glasov so prijele Barbara Haberli, Valerija Kokalj in Tjaša Kovačič. Ivana Ljuba si je prijela 10 glasov, Eva Vidmar 14, Lara Turšič 16, Neža Drnovšek 30, Janja Rebolj 37, Katja Požun 40, Tjaša Vozelj 62 in Tamara Pavčnik 121. Med nominirane športnike ste takole razdelili svoje glasove. Prijeli smo malce več glasov, torej 2531 glasovnic, skupaj v obeh kategorijah 3759, kar je bistveno več kot lani. Manj kot 10 glasov so prijeli Matic Babič, Daniel Dobravc, Mitja Duh, potem Denis Gorenc, Miha Gracar, Jaša, Jovan, Peter Klančar, Gregor Klepej, Klemen Makovic, Dragan Pušič, Gašper Ovnik, Martinu Cepek, Nik Razboršek, Primož Roglič, Gašper Stopar, Aleš Šmec in Tadej Tušek. Miha Halcer je prijel 10 glasov, Danej Navrboc 11, Andraž Pograjec 13, Luka Mravle 24, Žiga Šintler, torej še prej Igor Sredkar 20, Peter Kauzer 32, Tadej Kolander 53, Blaž Hribošek 70, Žiga Šintler 140, David Krajnc 191 in Domen Pirc 341 glasov. Tretje mesto pa ste prisodili karateistki Patriciji Bokovinski iz karate kluba Trbovlje, ki je prejela 194 vaših glasov, in motokrosistu Maksu Mauzarju iz Trbovelj, ki je prejel 381 glasov. Jaz sem vesel, da oba lahko gostimo tokrat v studiu. Patricija, iskrene čestitke za ta lep uspeh. Mislim, da si bila prvič med prvimi tremi. Ja. Tako je, ne? Pa tudi prvič nominirana, ne? Pa že kar prvič uspeh. Max, ti si bil pa že pred dvema letoma, če se ne motim, prav tako tretji, takrat kot najmlajši, pa tudi zdaj si še vedno med najmlajšimi športniki, ki so bili nagrajeni. Čestitke tudi tebi. Hvala. Zdaj pa poglejmo, kaj sta dobila. Prejmeta priznanje v spomin na Braneta Omahneta, vrednosti bon za 50 evrov v trgovskem centru EVM z darilno vrečo, potem vrednosti bon za 30 evrov penziona Vita Park Laško, potem darilo steklarne Hrastnik, knjigo poglavja iz Zasavja, ki jo poklanja občina Zagorje, darilno vrečko občine Trbovlje in knjigo založbe Ved. Jaz vama bom zdaj to izročil. Mogoče, Max, samo pokažemo, kakšno je to priznanje v spomin na Braneta Omahneta. Lepo, ne? Ja. Oblikovali so ga v Multimi. Torej, jaz bom dal tole kar takole. Tole je tvoje. Evo. Hvala. Patricija, tole pa tvoje. Priznanje je pa tudi isto. Malce je tudi nekaj steklenega, ne? Da se ne bo razbilo. Patricija, ti se s karatejem, ne, ukvarjaš že kar precej let, ne? Ko so se v klubu nekako odločali, zakaj tebe predlagati, so pogledali tvojo celoletne uspehe, ampak uspehe tudi v preteklih letih. Zdaj, če bi ti rekla, kateri so tisti tvoji največji uspehi, kaj bi povedala? Vsekakor drugo mesto na članskem državnem prvenstvu. To je bilo, mislim, da lansko leto. Potem pa uvrstitev v ožji krog reprezentance. Leta 2011 smo odšli v Srbijo, v Novi Sad. Takrat sem nastopala kot KT ekipno.
in smo osvojili 7. mesto. Pa cela vrsta mednarodnih uspehov, tudi v Trboljah, ko je zelo velika konkurenca, sem bila tretja. Sicer ne lansko leto, ampak 2 leti nazaj. Bila si pa druga v Ljubljani lansko leto, ne? Na mednarodnem. Tretja. Tretja. S karatejem se pokvarjaš že zdaj kar? 10 let, ja. Dosti deklet potem, ko enkrat postanejo stare, 18 let, še vedno mlade, prenehajo s to športno zvrstjo. Kakšne imaš ti načrte? Ja, veliko jih preneha zaradi kasnejšega študija. Ne? Jaz tudi letos končujem športno gimnazijo v Celju in imam namen postati trenerka karateja, se upisati na športno akademijo v Beograd, ampak zaradi finančnih stroškov še to letos ne gre. Tako da sem se odločila, da bom letos, če mi bo uspelo priti, jaz verjam, da mi bo na Fakulteto za varnostne vede v Ljubljano, ker samo s karatejem se žal ne moreš ukvarjati, oziroma da bi se s tem preživljal. Tako da je fajn imeti še neko stroko, ne, poleg tega. V lanskem letu si imela kar nekaj smole tudi s poškodbami, ne? Ja, 2 kar resni poškodbi. V januarju oziroma februarju se mi je zgodila poškodba podplata. Sem tudi hodila v terapijo v Laško, tako da smo potem to uštimali. Potem pa v decembru je bilo državno prvenstvo in 4 dni predtem sem si zlomila prst. Tako da zdaj 3 mesece že bolj tak treniram, kolikor se da. Verjamem pa, da bo kmalo boljše in bom lahko spet začela normalno trenirati. Puške nisi vrli v koruzo? Ne, nikako. Ja. Max, ti si se že predstavil pred 2 letoma, ne? Ampak lansko leto je bilo zate precej uspešno. Postal si državni prvak na motorju, ki je kako močan, kako gre to? 65 kubikov. Daj mi malce povej, zakaj si se začel s tem motokrosom ukvarjati? Ne vem, tako z oči tam pa z mamico smo tudi tako hodili kaj motore gledati, pa oči izmeram tako, kar na motorjih bil. In pol sem še jaz imel željo in pol sem začel iz malih let že. Koliko si bil star, ko si začel? 3,5. 3,5 pa že na motor? Ja. Ampak takrat je bil manjši? Ja, ja. In tako kot si ti rastel, so potem tudi motori rasli. Ja. Zdaj imaš že pravega to? Zdaj imam še 85 kubikov. Zdaj je 85? Ja. Zdaj bo šel v višjo kategorijo? Ne. Ne. Zdaj sem tle, to leto sem prestopil v višjo. Kje treniraš? Kje pa kolikokrat na teden? Ja, zdaj po zim bolj treniram v Italiji. Imam bolj tako druga... Men treningo, ne? Kaj? Men treningo ima zdaj. Ja, večino imam med soboto in nedeljo. Drugače pa med tednom pa bolj fitness hodim. Fitness, je potrebno to? Ja, kar. Zakaj? Ker je tako težko obvladovati motor? Ne vem, jaz te, ko sem šel lansko leto na kresovanje, na kipe v Trbovlje, tam blizu imate motocross progo in vas je kar nekaj, ne? Ja, kar. In divjate kot norci, ne? Se ti kdaj kaj zgodi? Lani 2012 je edina taka malo bolj resna poškodba, ko sem mogel jeti na rezanje. Tukaj sem imel hematon na rok. Vač pa bolj take. V letu 2013 je bilo pa vse v redu? Ja. Je bilo pa vse v redu in si poleg teh nastopov na državnih prvenstvih tekmoval še tudi v tujini? Ja, sem. Evropske tekmovanja, pa leto sem lahko šel prvič na svetovno. In kako je bilo? Kar v redu, žal se nisem uvrstil, ker tam je kar, sem bil malo močnejši v skupini, ko smo bili za skupino AB. In sem pa šel še tam probat, če bom prišel v finale, nisem mogel. Veš, kaj sem to vprašal pred 2 letoma, če se tudi mami kaj pelja? Se že pelja kaj s tvojim motorjem? Ne. Ne, ne? Je to čisto tvoj motor in samo zate? Oči pa se? Ja. Ampak je prekratek za tebe zdaj, ne? Kaj? Si ti boljši, ne? Ja. To pa ni kaj, ne? Ja.
Ja, jaz vam želim še veliko športnih uspehov, glede na to, da nas čakajo še drugi športniki, ki so prav tako prijeli priznanje strani gledalcev. Ukvarjate se s športom še naprej, pa dobrodošla še kdaj v našem studiju. Najlepša hvala. Hvala, ko ste glasovali vsi. Hvala. Sledijo kratki oglasi. Še enkrat hvala vsem pokroviteljem, pa hvala tudi vsem, ki ste poslali glasovnico prek navadne pošte. Drugo mesto ste gledalci namenili tekvendoistki Sari Rozina iz tekvendo kluba Šmartno Litija, ki je prijela kar 332 vaših glasov, in kickboksarju Tilnu Zajcu iz karate kluba Pondo Kvan iz Lake, ki pa je prijel še več glasov, kar 475. Prejmeta priznanje v spomin na Braneta Mahneta, 150 evrov, ki jih poklanja cementarna Trbovlje, ter darilno vrečko občine Zagorje in darilno vrečo regionalnega centra za razvoj Zasavje. Čestitke obema za drugo mesto. Želani si bila nagrajena. Ja. Tebi pa tudi čestitam. Ti si pa tudi, lahko rečemo, kar naša stalnica v tem studiu. Skoraj da na vseh izborih ti gledalci namenijo toliko glasov, da si prvi, drugi ali tretji, kaj ne? Ja. Zdaj pa najprej, da vama podarimo tiste nagrade, o katerih sem prej govoril. Lej, Tilen, tole je vse tega, da ti nisem vzel. Priznanje je takšno, ne? Mislim, da je zelo lepo. Tole pa tudi ni nepomembno, ne? Bon v vrednosti 150 evrov, ne? Tako da to pa dobiš nakazan. Tako, Najprej, kot, tako kot tudi ti, Sara, podobna vsebina. Tilen, če bi se osredotočil na največji uspeh lani, so zagotovo to svetovne igre borilnih veščin, kaj ne? Ja, najprej najlepša hvala vsem gledalcem za glasove. Res jih je bilo velik. Drugače pa ja, če bi se mogel osredotočiti na največji uspeh, je bil to svetovne igre borilnih športov lani v Rusiji. Že uvrstitev na njih je bila zame res velik uspeh. No in kako je bilo tam v Rusiji? Ja, v bistvu, tam so bili nas je bilo 8, 4 Evropejci in pa 4 iz preostalih celin. Prvo kolo, v bistvu, to je bilo četrt finale, sem imel azijskega prvaka iz Iraka. Njega sem premagal z razliko, nekaj 11-1 je bilo. Potem sem pa v polfinali naletel na Mađara, aktualnega svetovnega, evropskega in kasnejšega tudi zmagovalca teh svetovnih iger. Borba začela se je, prva runda je bila precej zanačena, je v bistvu 3-3 bil rezultat, drugo rundo sem malo popustil, koncentracija malo popustila. Sem nekaj zgubil, potem v tretjo rundo sem pa nekaj pridobil nazaj, ampak je bilo premalo. Tako da skupno tretje mesto. Je to seš kot največji uspeh doslej v karieri? Ja. Čeprav imaš ti kar veliko medalj že. Ja, ampak tale medalja res mislim, da mi pomeni največ do zdaj izmed vseh. Si še kje na kakšnem drugem prvenstvu osvojil kakšno vidno mesto? V bistvu lani sem zmagal tudi svetovni pokal v Avstriji, na 79 kg, do 74 kg sem bil drugi. Na svetovnem prvenstvu v Turčiji sem pa, da, ne bom rekel, sem osmolo z žrebom, pa če hoče zmagati, sem biti najboljši. Ne? Sem pa prvo okolo naletel na aktualnega, kasnejšega svetovnega prvaka
in sem zgubil. Ampak drugače pa sezona je bila zelo dobra. No. Uh-huh. Tudi še pri mladincih si še bil, ne? Ja. Dobro, ne? Ja. Uh-huh. Si pa tudi državni prvak? Ja, lani sem bil zopet v bistvu v dveh kategorijah, dve članskih kategorijah državni prvak. Tako da ja, mislim, da je 14 zapored. Veliko, ne? Treniraš pa zdaj ne več toliko na Izlakah, ampak v Mariboru, kjer študiraš? Ja, zdaj se malo zamenil okolje zame. Štirikrat na teden imam treninge v Mariboru, treniram bisi sam s sparing partnerjem. Enkrat na teden še vedno pride na Izlake in ponavadi se naredita dva treninga, tako da treniram petkrat do šestkrat tedensko. Za vikend so pa ponovali že tekme zdaj. Uh-huh. No, Sara, ti pa deluješ v olimpijski, ne, borilni veščini. Ne? Mimo grede, si se kaj ogledala na zadnjih olimpijskih igrah naše predstavnike? Ja, sem. In? Ja, bili so ful dobri, no. Čeprav. Pač. I kaj poznaš tudi osebno? Ja, seveda. So tudi sicer v Sloveniji špica? Ja. No, špica v Sloveniji je pa tudi tvoj klub, ne? Kjer že vrsto let deluje Frank, ne, Franci Šircelj. Koliko časa si pa ti zvesta tem športu? Ne vem, okoli 7-8 let. Bil kakšen razlog? Ne, sam pač, ko sem prvič šla, pa me je zelo začeli zanimati in sem začela trenirati, zdaj pa pač ne bom nehala. Je kaj v tej zadnji sezoni težje, glede na to, da si zdaj postala tudi dijakinja? Obiskuješ gimnazijo Litija? Ja, pa v bistvu ne toliko, no, razen ker sem se pač predstavila iz kadeti na mladinke, mogoče to, ampak se da, če se hoče. Ti tudi v večjih kategorijah nastopaš ali samo v eni? Jaz zdaj sem tako med dvema, tako da, ja. Po kilogram igre tudi, ne? In kako ti je šlo lani? Si državna prvakina, ne? Ja. V katah? Kako imate? Imate malce drugače. Kako? Pomsah. Ja. To je podobno kot v karateju kata, ne? Ja. Pa v borbah? Ja, nisem državna prvakinja v borbah, ampak pač med prvimi tremi. A ti je te ponce, kako? Pomse. Ponce. Ti je to bolj pisano na kožo? Ne bi rekla, no. Pač imam neko tehniko in vse sam, pač meni so borbe še zmeram boljše. Ampak pri borbah se zgodi, ne, včasih kakšna modrica. Ja, to seveda, ampak... Se pa je v zadnjih letih tudi v tekvendoju, ne, bistveno bolj poskrbelo za varnost, ne? Ja. Ne? V kickboksu je to že kar nekaj let kar dobro poskrbljeno, ne? Ja. Čeprav pride do kaj, ne? Pride, ja. Pride, ne? Kakšni so tvoji načrti glede tekvendoja? Čim boljš se vedno pač boriti in čim boljše rezultate imeti. Ne, zdaj bomo šli v soboto pač na tekmovanje, tako da upam, da bom kaj dosegla. Kaj zmagati, ne? Ja. Veliko pa sodelujete tudi z Ivanjškim klubom, ne? Je to dobro, to sodelovanje? Ja, ker pač imamo različne pol sparing partnerje in se pač imamo drugačne stvari, ki jih delamo in potem se veliko naučimo. Tekvendo se pa prebuja tudi v Zagorju, ne? V kickboksarskem klubu, ja. Ne? Torej, pridejo včasih na obisk. Nova konkurenca. Ja. Znajo kaj? Ja, kar dosti. Kar dosti. Ti si se preizkusil v tem olimpijskem tekvendoju. Mislim, da si bil v tistem drugem, ne? Ja. Recimo, najbolj znam po Baradi, ne? Ja, jaz sem bil 2012 na evropskem prvenstvu v ITF-u. To je ta neolimpijska verzija tekvendoja. Je drugačen? Je bolj podoben kickboksu? Je bolj podoben kickboks, light kontaktu, ja. Uh-huh. To sem takrat v bistvu se odzval na povabilo Tomaža Barade in ja, mi ni bilo žal. Tilen, prej smo imeli karateisko, ne? Zdaj imamo kickboksera, pa potem tekvendoisko. In kako ti gledaš na preostali dve borilni veščini? Bi se našel tam? Ja, v bistvu... Tebi je tvoja najboljša? Ja, sigurno. Ne? Zato še vedno ustrajam pri kickboksu. Ampak probati kaj drugega je tudi pač vedno dobrodošel, ne, če se kakaj ponudo pojav. Pa greš, ne? Ja. No, kako pa ti gledaš na kickboks pa na karate? Ja, zdi se mi zanimiv sam, pač jaz bom ustrajala pri tekvendoju. Ja,
Imaš v mislih kaj olimpijske igre? Zdaj še ne. Brazilija še ne, potem pa lahko, ne? Če bo strajala. Jaz želim, da dolgo strajata, predvsem, da sta brez poškodb. Hvala, da sta prišla, pa še enkrat iskrene čestitke za drugo mesto. Hvala vam. Predlagam še malce oglasov. Evo, prvo mesto med športnicami ste prisodili Kaji Strgarše, ki je prejela kar 362 vaših glasov. Kaja, čestitke za prvo mesto. Prvič prvo mesto na ETV, kaj ne? Ja. Ja. Z nami je pa tudi v imenu pokrovitelja, generalnega pokrovitelja izbora Termoelektrarne Trbovlje, Nataša Lipošek. Nataša, živjo. Dobar dan. Vesel sem, ne, da praktično je to osmi izbor in prav pri vseh je bila termoelektrarna z nami. Tudi zato je pomembno, da imamo termoelektrarno. Jaz upam, da bomo še dolgo imeli, pa ne zaradi nas, ampak zaradi vseh tistih, ki v zadnjih letih izgubljajo delo. Termoelektrarna pa ne nazadnje še veliko ljudi zaposluje. Predlagam, da ti izročiš to nagrade. Jaz si bom pa prebral, kaj to je. Ne? V redu. Torej, priznanje prejme Kaja, prejme priznanje v spomin na Brane Toma Hneta in 250 evrov z darilno vrečko, ki jo poklanja generalni pokrovitelj Termoelektrarna Trbovlje in darilno vrečko občine Zagorje s knjigo Poglavja iz Zasavja. Ja, Kaja, evo. Čestitke. Hvala, najlepša hvala. Izvoli, daj tole, takole, da se bo dal spraviti. To je pa še ostalo. Kaja, atletika, težek šport, zelo težko se je uvrstiti, recimo na olimpijske igre, ne? Ti si še mlada. In kako je šla tvoja pot v atletiki? Glede na to, da po Zagorju, odkoder prihajaš, ne? Atletskega kluba ni, ne? Ja, ne, jaz treniram v Celju pri Kladivarju, atletsko društvo Kladivar Celje, pri trenerju Romeo Živku. In sicer začela sem pa približno leta 2007 in sva se tudi srečala na eni tekmi, en kros je bil, se mi zdi, v glavnem me pač povabil v Celje trenirati, no in pa mi je bilo tudi tam zelo všeč in sem tudi pa malo bolj zares začela, ne. Tako da v zadnjih petih letih pa tudi nekako bolj zares tekmujem pa treniram. Treniraš samo v Celju ali tudi doma? Ne, pač ene trikrat, včasih štirikrat na teden v Celju, drugače pa mi pač trener pove, kaj naredim doma, pa pač doma grem laufat. Pa kje pa? Laufaš? Ponavad grem v Europark. Europark. Kaj pa mogoče na Rudar? Zdaj je dobra atletska steza? To skor nikoli, ja, zdaj so pa naredili, ja, šolo gremo včasih, ja. In tvoji disciplini so, sta? 800 pa 400. To sama zbereš ali je trener tisti, ki oceni? Ja, nekako je trener ocenil, ampak tudi meni so všeč te dve discipline. No, lansko leto je bilo, kar se tiče medalje, zelo plodovito leto. Ja. Si tudi osebne rekorde podirala? Sem, ja. No, in za tiste, ki se prav ne razumemo dobro, ne, v te čase, na 800 metrov je kakšen tvoj čas? 2:11:79. To je že zelo, zelo dobro, ja, ne? Tudi norma za... Ne, ker se spomnimo še našo Čeplakovo, ne? Ja, kako se je borila, da je prišla boljš pod 2 minuti. Ja, to mi še kar veliko hvali. No, glede na to, da si pa še zelo mlada. Ja. Kaj pa na 400 metrov? Imam pa 57:15, osebni rekord. Tudi dobro, ne? Ja, kar. In vse to je praktično šprint, ne? Ja. Z vse tiste, ne, ki ne poznajo prav dobro atletike. Če greš to potem preračunavati, ne, vidiš, da že na 100 metrov, če to deliš 4, ne prideš skozi. Najboljši rezultati v uvrstitve v lanskem letu?
zate? Ja, izpostavila bi pač, da sem prišla v finale na, na Nizozemskem, pač to je bil Evropski festival olimpijske mladine. Tam sem pa sicer sem dosegla 8. mesto, ampak že da priješ na ta festival, sem mogla narediti normo in sem jo pač tudi naredila, na 800 metrov sem tekmovala, da sem se pač na to uvrstila. Pol, če bi izpostavila še kake državne tekme, ne vem, na primer na 800 sem bila državna prvakinja, pol na 400 pač tudi, da sem popravila osebni rekord. Se kaj tako. Ti spogleduješ z olimpijskimi igrami? Daj? Ja, no, to najbrž še ne, ampak zdaj letos gremo v Baku, mislim, moram tudi narediti normo, ampak je ista ko lani, tako da upam, da mi bo uspel. Gremo v Baku na kvalifikacije, če naredim to normo. In pa, če se tam vrstim naprej, so mladinske olimpijske igre na Kitajskem tudi letos. Zdaj, tako mlade dekleta še lahko sprašujemo, koliko so stara, ne, Nataša? Ti si stara zdaj 17. Ja. Katero šolo pa obiskuješ? Gimnazijo v Trbolah. Aha, ne bi bilo boljše to v Celju? Ja, pač pol se premisla, sem hotla najprej, ampak se mi ni žal. Ti ni žal, ne? Imaš že kaj cilje za naprej? Razmišljam malo, ampak ne vem še nič točno. No, zastavi je kakšno vprašanje, zagotovo imaš. Ja, mene pa zanima, glede na to, da resno treniraš in se udeležuješ tekmovanče, hodiš tudi na kakšne druge teke, take, ki se jih rekreativci udeležujejo, ker če se prav spomnemo, v mlajših letih smo te videli tudi na teku po Zagorski dolini. Ja, to sem bolj v mlajših letih, letos sem bila pa sam na Ljubljanskem maratonu, mislim, lani je bilo že to. Sam nisem šla ne na 10, niti na 21, ampak ti šolski teh, ko je bil 4,2 km. Zmagala? Ne, ni to moja disciplina. Ni to tvoja disciplina, ne. Nataša te je verjetno to vprašala, ker je med tistimi organizatorji tega zagorskega vse bolj obiskanega, ampak v lanskem letu, ne, je bilo pa vročinski šok. Razmere so bile nemogoče za tekače, tako da, če imam prav informacijo, mislim, da smo se za letos dogovorili, da bomo pa le za eno uro štart prestavili, da saj malo bolj normalne, če bo spet seveda takšna vročina, kot lani. Ker je bilo res vroče. Težko, ja. Sama ne tečeš? Ne. Ne. Hodim pa. Hodiš pa nordijskimi palicami ja. Tudi. So zelo dobre, ne? Ja, zelo. Se mi zdi zelo dobra oblika rekreacije. Kaja, poznaš ti njeno športno družino? Ne, ne. Odličen košarkar doma, nekoč odličen rokometaš, vratar, ne, mož. Ja. Hčerka pa še igra rokomet? Ne, rokomet ne, čovjek zdaj trenira frizbi. Aha. To smo pa želani, mislim, ja, ja. Govorila. Zelo dober šport, ne? Zanimivo. Zelo dober. Zdaj sem šla prvič lani, no, gledati eno, en turnir, kako sploh izgledajo tekme in moram reči, da me je kar navdušilo. Ti si že preskusila se to, ali pa kar ti ga maj za hec? Ne, ne. Ja, malo doma. Najdaljša razdalja, ki se jo pretekla? A, tako na treningu, ali? Tako imajo za sebe, za dusco. Ja, ne vem, okoli 10 km. Ne maram glih dolgih stvari. Tukaj te pa ima, je pa tvoj stric boljši, ne? Ja, no ja. On pa kar teče, kar veliko ga vidim, ne? Je šel tudi na Ljubljanski maraton. Greš daj z njim? Ne, ne. Kaj pa sošolci, grejo kaj s tabo se pomeriti na 400 metrov? Ne, se jih že po 10 metrih mine, ne? Včasih je reče, če gremo pač, sam ne na tako dolge razdalje. Ker imajo fantje potem dolge nose, a? Mogoče. Dekleta ne, ne, fantje pa, ne, ki mislijo, mi smo vedno boljši, ne? Pa nismo, ne? Kaja, še veliko uspehov v tem športu, ti želim pa ostraja, ne? No, pa zahvala bi se še za vse, ko so glasovali za mene. Pa tudi za nagrade. Hvala. Okay. Jaz pa prosim za kratko oglase. Evo, spet smo nazaj. Prvo mesto med športniki ste namenili Darku Jorgiču.
igralcu namiznega tenisa, ki je prejel kar 770 glasov. Ker ima prav danes obveznosti v namiznoteniški zvezi, smo ga obiskali na njegovem domu. Seveda smo mu najprej izročili priznanje spomina Braneta Mahneta, bon za 250 evrov, ki ga poklanja generalni pokrovitelj TET in darilno vrečko občine Zagorje s knjigo Poglavje iz Zasavje. Pa prisluhnimo, kaj nam je povedal. Darko, iskrene čestitke za laskavi naslov naj športnik ETV po izboru gledalcev. Veliko glasov si prejel, več kot zaslužil si ta naslov, kaj ti bera v lanskem letu medalj je bila kar bogata. Tri medalje visijo okrog tvojega vratu. Vse pa si osvojil na evropskem kadetskem prvenstvu. Daj mi povej, kje vse, v katerih kategorijah? Drugi smo bili pač ekipno, Slovenijo, zgubili smo 3-2 s Čehi, bila je močna borba, lahko bi tukaj tudi zmagali, no, sam pa malo sreče nam je svarilo. Pol drugi sem bil še v dvojcah z Nemcem, Nilsom Hochmarjem, sva isto zgubila 3-2 v finalu, tudi malo sreče svarilo. Tretji sem bil pa v mešanih dvojcah z Romunko, Adina Diakonu. Bil si pa zelo blizu medalje tudi v posamični konkurenci. Ja, zgubil sem 4-3, 11-9 za med 4. Kako si bil z lansko sezono zadovoljen? Kaj si poleg tega vse še dosegel? Državna prvenstva, prvi na državnem prvenstvu, potem dvojce, sem bil med 8, nisem dobil medalje, pa mešane dvojce so zmagali s Tamaro. No, zdaj v sredo te pač k nam ne bo, ker imate eno zanimivo prireditev, tisti, ki igrate na mizni tenis. Kaj se bo dogajalo? Na Tocu bomo pač prvo prejeli nagrade za lansko sezono, tisti, ki smo bili prvi na lestvici pri kadetih, mladincih in članih. Potem je pa še dan odprtih vrat za namizni tenis. No, danes, ko to snemamo, je sobota, ti bi moral ne tekmovati, ampak... Ampak sem zbolel in sem odpovedal. No, zdaj, za nas fajn, da smo te lahko ujeli doma. Sicer pa, kakšni so tvoji načrti za to leto, pa tudi za prihodnost? To leto na evropskem nimam preveč velikih ciljev, ker sem pač prvo leto mladinec in nisem med favoriti, potem pa državno prvenstvo pri mladincih mi je cilj, da zmagam. Kako si pa zadovoljen tudi z delom kluba, za kateri klub zdaj nastopaš? Zdaj igram za namiznoteniški klub Krka iz Novega mesta, pač igram tudi prvo ligo, trenutno smo na tretjem mestu. Danes bi mogel odigrati ligo z Velenjem, ampak sem trenutno zbolel in ne bom igral. Bil si pa, vrnil si se pa zdaj iz Madžarske, kaj pa je tam bilo? Mislim, da je bila s tabo tudi Vesna Ojstršek. Ja, pro tur članski, zelo močen turnir za men sploh, ker sem še mladinec. Izgubil sem že v skupini kvalifikacije in nisem naprej prišel. So tvoje misli usmerjene mogoče tudi na kakšne olimpijske igre? Zdaj imam, naslednji teden imam olimpijske kvalifikacije za mlade na Češkem. Upam, da se bom pač pozdravil, da ne bom bolan, pa bomo videli, kako bomo. To je olimpijske igre za mlade, ne? Mlade, ja. Potem pa verjetno ciljaš tudi na tiste prave olimpijske igre, kaj? Ja, možno. Ne vem še noč. Bomo počakali, malo da še zrastem. Si pa zvezd zdaj samo v tem športu, seveda še kaj drugega. Zdaj študiraš že kaj? Si dijak? Ja, dijak sem. Športno gimnazijo obiskujem v Novem mestu. In se voziš, ne? Ne, dol sem v dijaškem domu. Je tudi tam poskrbljeno za treninge? Ja. Namizno teniški center, pač odprt in si najboljši dol treniramo. Darko, še enkrat čestitke za ta laskavi naziv. Hvala. Prvo mesto po izboru komisije prejme smučarska skakavka Katja Požun, ki je že v Sočiju na olimpijskih igrah. Zato smo z njo v ponedeljek pred odhodom posneli naslednji pogovor. Katja, iskrena čestitke za ta laskavi naziv najšportnice ETV-ja za leto 2014. Leto 2014 je bilo, kar se tebe tiče, zelo uspešno. Zdaj, jaz sem tukaj nekaj napisana, kaj si vse dosegla, pa če greva od Liberca naprej, no? Kako se je to lansko leto odvijalo? Najprej najlepša hvala za ta naslov, jaz sem res presenečena, nisem ga pričakovala, ampak to je res nekaj najlepšega letos. Od Liberca naprej pa
Ja, takrat so se začele nekako take lepe stvari. Sem bila najprej tretja na posamični tekmi, ker je bila tudi ponovitev najboljšega uspeha na teh mladinskih svetovnih prvenstvih. Potem smo bile še s puncami ekipno prve, ker je bil sploh en tak lep dosežek. Vse ostale ekipe smo premagale za več kot 100 točk. To smo res, takrat smo res dale največ od sebe. Potem se je pa sezona kar lepo nadaljevala. Do konca sezone sem pač nizala še kakšne lepe rezultate. Tudi letošnja sezona se ni slabo začela. Prvo mesto na univerzijadi, ker je tudi zame lep dosežek, predvsem zaradi tega, ker začela sem malo slabi v svetovnem pokalu. Nekako se nisem našla, tudi po tem pritiskom, ki ga vsi mediji vršijo, tudi sama nas, tudi vsi ostali v pričakovanju. Ampak zdaj se je pol kar lepo odvil tudi ene par lepih dosežkov v letošnji sezoni, tako da jaz tudi komi čakam te olimpijske igre, ki sledijo zdaj in se pač veselo odpravljam tja. Če ostaneva še malce pri letu 2013, poleg tega, da si bila prva na univerzijadi, si bila tudi tretja, ne? Ja, to je res tudi na mešani ekipi, v bistvu to je bil bolj par, sva bila z Mežnarjem tretja, tudi to je bil en tak lep dosežek, sva tudi presenetila vse. Bila pa si tudi najvišja uvrščena Slovenka v svetovnem pokalu, ne? Ja, to je res. Na koncu sezone 2013 sem bila skupno šesta, kar je tudi moj najboljši skupni dosežek do sedaj. Tvoj tudi olimpijski kolega, sicer v poletnih olimpijadah, Peter Kauzar, vedno gre na olimpijske igre po medaljo. Kaj pa ti, Katja? Ja, jaz si ne upam še neč tako napovedovati. To so moje prve olimpijske igre, tudi nočem zdaj nase tega pritiska izvaja, da bi zdaj napovedala nekaj, pol pa sam skozi imaš v glavi ta rezultat. Itak vsak gre na olimpijske igre po medaljo, ne moram zdaj lagati, da se ne bi branila. Ampak jaz bom se probala skoncentrirati res na tehniko in če bojo skoki takšni, kot jih znam, bo tudi rezultat temu primeren. Skakalnico poznaš? Jaz smo imeli lani eno tekmo, mi je bila kar všeč, je zelo podobna tem novim skakalnicam, kakor je Planica, Almati, Ruski nižni Tagil, povsod sem dosegala dobre rezultate, tako da jaz se tekme veselim. Tekme ali bo več tekem? Kakšen program je zate na teh olimpijskih igrah? Glede na to, da smo punce prvič, imamo samo eno tekmo na 90-metrski napravi, tako da ta bo na sporedu 11. februarja. Ekipne tekme ni? Ne, ni ne ekipne, ne mešane, tako da res gremo v Rusijo samo na eno tekmo. Lahko rečemo, da se ti skoraj da dve medalji ušle, ne, k niti dveh tekm. Ja, to je res, mislim, da bi bile ekipno punce res močne. Vse smo tudi z Nemkami, smo edine, ki imamo na olimpijskih igrah 4 tekmovalke, da smo dosegle polno normo. Tudi v mešani ekipi bi bili izredno močni, tako da ja, me kar malo obžalujemo, da ni teh ekipnih tekem. Vseeno, Katja, zate držimo pesti. Prvo mesto po izboru komisije prejme kolesar Miha Halcer iz Hrastnika. Miha, čestitke. Miha prejme priznanje v spomin na Braneta Mahneta, 250 evrov z darilno vrečko, ki jo poklanja generalni pokrovitelj TET, protokolarno darilo občine Zagorje, to je tole, in darilno vrečko RCR-a. Zelo podobno nagrado je prejela tudi Katja. Verjetno je ni nesla sabo v Soči, pa prosim, Nataša, da mu kar izročiš to glavno nagrado. Najlepša hvala. Dejal sem, Miha, kolesar, ne? Prav poseben kolesar, kaj? Ja, gorski kolesar, ne? Tako. Ampak je še potem inačica, ne? Ja, so potem še discipline tega in nastopam v eliminatorju, kar je bolj šprinterska disciplina. Ker je žal, ne, da te disciplina ni na olimpijskih igrah. Na olimpijskih igrah je kros, ne? Olimpijski kros, kar je daljša razdalja, tam malo več kot eno uro. Za našo disciplino so pa predlagali zdaj za Rio, ampak žal še ne bo tam prisotna. Še ne bo. Tako da mogoče 2020. In kako poteka ta tekma mimo grede? Ja, na podoben način kot TET smučarski teki. Šprinterske tekme, najprej se izvedejo kvalifikacije, pa se potem najhitrejših 32 tekmovalcev kvalificira v izločilne boje, tam so skupine po 4 in prerivanje. Dva se vrščata naprej vse do finala, ja, tudi kaj prerivanja pa tega, ker normalno
vsak se hoče vrstiti naprej, ne? No, meni se ne vda, ker tako. In te gre, no bom rekel, prerivanje, ampak ta šport zelo, zelo dobro. Lansko leto si postal evropski podprvak in si ciljal na visoko uvrstitev tudi na svetovnem prvenstvu. Ampak? Tudi, ampak žal, samo en dan pred odhodom na svetovno prvenstvo, na domači tekmi v Hrastniku, se mi je zgodila ena nesreča, na skoku sem padel in poškodba je bila pač take narave, da nisem mogel potem nastopiti en teden potem v Afriki na tem svetovnem prvenstvu. En teden potem? Dva ja, tedna pa bi že? Je, to je tudi res, ja. Čeprav so zdravniki takrat napovedali kar dolgo okrevanje, ampak se je potem izkazali, ne vem, da sem lahko 4 dni po tej poškodbi že malo celo potreniral na specialki, na asfaltu, ampak za teren pa še nisem bil nared, ne. Ampak, šil, si pa, šil bi pa te kot eden favoritov, ne? Ja, po taki sezoni v svetovnem pokalu gotovo. Si bil v svetovnem pokalu zelo dober? Zmagal sicer nisem tekme, ampak sem se vedno vršil tam, ne, drugo, tretje, četrto mesto. Torej, za super sezona. Tole ni konfekcijska napaka, ne? Ampak nekaj štrli ven, ne? Upam, da se ne vidi preveč. Mečken se vidi, ne? Čez obleka. Ja. To je kaj, poškodba ta v Hrastniku? Ja, ta sklep, ključnica, lopatca. Je zdaj zunaj? Malo, ja. Vezi so se takrat strgale in ključnica je malenkost dvignjena potem iz tega sklepa. Tako je ostalo, ampak funkcionira čisto 100% dobro. Tako da lahko čisto napolno obremenjujem. Ni no. problema s tem. Miha, lansko leto je bilo res leto presežkov, ne? Poleg tega, da si veliko tekem dobro odvozil, ne? Da si bil evropski podprvak, si postal tudi očka, ne? Ja, to je res, jaz. To je pa tisto, kar največ velja. Zlata medalja je to, ne? Je lepo, ja. In to je bilo čisto malo potem, ne? Kot bi nastopil na svetovnem prvenstvu. Žal si se pa da preselil, ne? Zelo lepo. Ja, ampak ne za skos. Ne za skos, na Primorsko? Na Primorsko, zdaj bolj za to zimo. Je pa bila kar dobra poteza. Nisi si pa zbral pravo zimo, ne? Leto se, kako je dol? Ja, do enega tedna ali pa 14 dni nazaj ni bilo neke velike razlike, ampak zdaj se pa že kar precej kaže, ne? Tako da je dol veliko bolj ugoden. Lahko povem, da v celi zim sem samo 1 uro preživel na trenažerju, vse ostalo sem pa lahko treniral zunaj. Kaj pa, ko se pelješ prek Notranjske, zdaj ta žled pa to je opustošeno? Na avtocesti se niti ni tako pazil. Ne? Moram zelo pohvaliti te delavce, ko skrbijo za ceste, ker zdaj sem v zadnjem tednu bil 3-krat na poti tukaj med Primorsko in Hrastnikom, pa je bila cesta čisto normalno prevozna. Sploh ni bilo videti, da bile kake težave. Včasih si malo prehiter, ne? Ko prideš k nam v studio, ne? Potem policaji ustavijo. Lovim zadnje minute, no, tako da. Se je zgodilo, ne? In na zadnje prije še malo poznej, kot bi drugače. Ja. Nataša, zagotovo imaš kakšno vprašanje? Ja, glede na to, kar se sliša, s kakšnim športom se ukvarjaš, jaz ga do zdaj niti nisem poznala, moram povedati po pravici. Predvidevam, da je na tekmah, pa verjetno tudi na treningih precej padcev in me zanima, koliko si imel že pred to zadnjo poškodbo, ki se je sicer opisal tudi drugih poškodb. No, sam niti ne bi ocenil, da je toliko velik padcev na teh tekmah. Drugač pa najhujša poškodba, da zdaj se mi na motorju zgodila, na motokros progi, ne, sem malo zlomil na roko. Kaj hujšega pa pa sem došel na udarce? Niti ne, v glavnem gre za kakve udarce, pa malo take odrgnine in okay, sem malo potrebljena. Ni toliko nevaren, kot si mogoče, ne vem, gledalc misli. Predstavlja, ja. Boš pa strajal, ne, do vsaj, če zdaj te olimpijske igre grejo mimo, do naslednjih? Jah. Upam, da se vse tako poklopno. Imam pa tudi malo večje cilje v tej drugi disciplini, v olimpijskem krosu, ker tudi? Ja, gotovo, ne vem, trend je tak, da nam tekme rahlo podaljšujejo in aha, bo posledično treba biti tudi v olimpijskem krosu boljš, ne, pa hitrejš, če bom hotel še tudi v eliminatorju biti konkurenčen za vrh. Pa se dam še priti na olimpijske igre v tej drugi disciplini olimpijski? Jah, ne bom rekel, da ni možno, ampak
nekako, ker sem poravnal veliko bolj šprinterski tip, tam recimo v svetovni konkurenci tudi nimam možnosti za same vrstitve zelo vrh. Mogoče bi lahko celo uspel, da bi se uvrstil na olimpijske igre. Da si v Sloveniji pač dober, ne? Ampak ja, z vidnejšo uvrstitev pa pač nimam teh predispozicij, ne? Sem le bolj grajen za te krajše razdalje. Ok, dajmo še povedati, kdo smo tvorili komisijo. To se sestavljali, lahko rečem, med največjih poznavalcev zasavskega športa. Jože Premec, potem Vukašin Šobot, Zvone Izgoršek, Nataša Lipošek, Janez Žlak, Jani, olimpijec Domen Počeha, pa jaz, ne. Tako da imeli smo težko delo, na koncu smo se odločili zate, jaz ti želim tudi to sezono, ki je tu, uspešno. Želim ti, da dobiš tudi službo, ne? Tako ti kot tvoja partnerica, ne? Zdaj je pač otrok in bi zelo prav prišla, ne? Ja, ali pa, ne vem, še boljše bi bilo, če bi lahko od tega profesionalno od športa živel, ne? Bi se dalo? S kako ponudbo iz tujine, od kake ekipe. No. Drugač pa ja, mi je v čast, da sem prejel to priznanje, sploh, ker je v Zasavju zelo močna konkurenca med športniki. Ok, hvala. Sledijo kratki oglasi. Evo, še zadnji vklop. Sledi podelitev še zadnjega priznanja, ki smo ga poimenovali najšportni delavec za leto 2013 v spomin na Braneta Omahneta. Prvič je bil nagrajen Stanislav Krajnik, drugič Alojz Miklavčič, lani Jože Premec. Za lani, torej za leto 2013 in za vsa prejšnja leta lahko rečemo, pa si je ta laskavi naziv več kot zaslužil Zvone Pograjc, lahko rečemo alfa in omega uspehov kisoških skakalcev in skakalk. Zvone preme priznanju spomin na Braneta Omahneta, praktično darilo steklarne Hrastnik in bon za teden dni letovanja za pet oseb, ki ga poklanja Eti iz Lake v termah Čatež ali v Atomskih toplicah. Zvone, iskrene čestitke za... Hvala. To si si res zaslužil, definitivno. Sem presenečen, sploh nisem vedel, za ko se gre, res presenečen, tako da najlepša hvala, no, na izboru. Z nami v studiu je pa tudi sin Braneta Omahneta, Simon. Tudi ti imaš tamle nekaj zvone tu za izročit, prosim. Najprej en lep športen pozdrav vam in vsem pred malimi televizijskimi zasloni, tako da zdaj bom pa izročil. Čestitam. Hvala. Še veliko uspehov Hvala. Na vaši poti. Pa še tista vrečkica je tudi tvoja, ne? Ok. Mogoče besedo ali dve o tvojem očetu, kako si ga ti spremljal kot otrok, pa potem kot mladostnik, pa potem kot že mladi mož? Tako, svojega očeta sem spremljal od čisto moje mladosti na njegovi športni poti, od svoje življenje preživel, veliko časa svojega življenja preživel na košarkarskih igriščih, na začetku kot aktivni košarkar, ko sem ga spremljal na njegovih tekmih, kasneje pa je tudi deloval v klubu košarkarskem v Zagorju. V času njegovega aktivnega igranja je dobil tudi mnogo ponudb iz drugih klubov, iz drugih regij, tudi iz Ljubljane, vendar se je nekako odločil, da bo ostal tukaj, ostal v Zasavi in svojo košarkarsko pot nekako nadaljeval tu. Tako da mislim, da je bil na svoji poti zelo uspešen. Tudi potem že, ne? Tudi potem, tako da... Kot športni funkcionar. Tako. Kasneje še v svojih potem, v zrelih letih je potem pustil košarko, se začel bolj ukvarjati s kolesarstvom, pohodništvom, vendar vseeno je stal zvest športu. In žal tudi ob športu končal svoje prekratko življenje, ne? Ja,
tako je. Usoda je želela tako. Usoda. Zvone, zagotovo si bil velikokrat tisti, ki je kot aktivni delavec, funkcionar, recimo, ne, predvsem trener, potrkal tudi na Branetova vrata na občin, ko je bil on še direktor občinske uprave in ga prosil za kakšno finančno pomoč. Lahko rečem, da zelo velikrat in sva zelo lepo sodelovala za izgradnje objektov, za določene papirje pri prevozih, kombija, take stvari. Bilo je ogromno teh stvari, ki sem se lahko obrnil na njega in da sva to tudi izpeljala od organizacije teh mednarodnih teh, tako da Urada so bila vedno odprta. Zmrem sva najdla eno skupno besedo, tako da ni bilo nikoli problema nekaj izpeljati. Simon, jaz sem pa tudi vesel, ne, da preko naše televizije spomin na tvojega očeta, lahko rečemo našega prijatelja, tudi mi smo z njim veliko sodelovali, živi naprej. Ne. Seveda smo vprašali tvojo družino in se je s tem strinjala, tako da nič nismo šli mimo. Ne, tako. Ja. Moram povedati, to veliko čast meni in moji družini. No. Da pa gledalci sprejemajo ta izbor, pa priča tudi to številne glasovnice, ne, ki so tu blizu 4000, potem ob koncu oddaje bomo še žrebali 3. Zvone, ti si res vsestranski športnik. Jaz te poznam kot nogometnega vratarja, skupaj smo nogomet trenirala, po zimi sva tudi skupaj skakala. Skakala, ja. Potem si bil ti deskar dober, ne? Ko mi še vedeli nismo, kaj je to deska. Potem si bil dober alpski smučar, jadralni padalec. Ne? Zdaj, Zvone, sem še kaj pozabil? Ja, najdaljše sem pa strelo. V bistvu. Pa še strelec, ja, to. Še vedno natančen, ne? Ja. Zvone, zakaj? Je ti bilo, ne vem, šport v Zibeko položen? Pa vidim, si v takem področju živel? Vidim, da sem se nekako najdel, pa najbolj videl v tem v bistvu v športu. Rad sem delal tudi, sam veš, rad sem se družil, rad sem tekmoval v bistvu. Potem pa je tudi nanesel, da sem si izbral en šport, da sem začel vzgajati mlade, ne? Rad si ne smel malce pod komando in mi smo te vedno obugali, ne? Ja, zanimivo. Tako, ne? Ja. Že takrat, ko smo bili na vseh, recimo, ali pri fuzbali, ali pri skakavcih, pri smučanju, tako da je kar nekaj, kot sem se najdel, ne, v športi. In te še vedno poslušajo, ne? To ja, definitivno. To pa... In ko gledaš, lahko rečemo, na te tvoje otroke, dobro, v mesta tudi dva tvoja resnična otroka, ne? Ja. Andraž pa Manja. In ko gledaš na vse tisto ostale otroke, ki si jih nekako vzgajal, skakavce, skakalke, kako gledaš zdaj na to prehojeno pot? Ja, v bistvu smo začeli, kot sam veš, čist iz res iz prave nule, ne? To se pravi pri 6 letih. Pa če zdaj pogledam to generacijo, to prehojeno pot, kakor so recimo, kakor imamo Miran, Erni, potem Andraž, Katja, Anja, Manja, ki so reprezentanti, ko osvajajo točke svetovnega pokala. Recimo Katja, ko se je uvrstila na olimpijske igre, se vidi, da smo dobro delali, da smo bili vztrajni, v bistvu v športu treba biti samo vztrajen. Pa tudi rezultati pridejo. No, na teh domačih tekmah svetovnega pokala, ženskega svetovnega pokala, te vidimo ob trenerju, verjetno kot klubskega trenerja takrat. Ali so te kdaj vabili, da bi pa ti mogoče prevzel žensko reprezentanco? Ne, da bi prevzel, ampak pomočnik bi mogoče bi še prevzel. Drugače pa... Ne vem, kje več, to me pa ni tukaj nikoli, sploh me ne potegne me v bistvu, da bi kandidiral za trenerja, recimo ženske ali pa, ne vem, ene selekcije, ne vem, planiški školi ali pa neki. Imaš preveč dela doma? Ja, tle v bistvu, potem, če to prevzameš, potem v bistvu klub zelo trpi, mislim, trpi. Težko je potem s to generacijo, ko so odzadi, recimo imamo zdaj, ne vem, 12 do 9 let, pa potem do 10, 11, 12 in ti otroke potem, ne vem, bi mogli najti tega v bistvu
trenerja profesionalnega, da bi ga plačali, da bi to vzgajal naprej, da ne bi klub propadal. Zvone, dejal si, da bi ga plačali, ne? Kaj to pomeni, da si ti bolj kot ne zastonkar? Mi smo bolj tako, kot smo včasih bili. Ne? Se si skoraj da edin, ne? Ja. Zdaj, po Sloveniji je kako, zelo malo jih je. Ali ja, bolj malo, ja, so še. So še tako, kar še to z veselom delajo. Sam čim menom, mislim, bolj malih je. No, Zvone, ti si še vedno zelo mlad, ne? Komaj si srečal Abrahama, ne? Ja. Pa imaš tu vendarle kakšnega naslednika, ki bi recimo prišel za tabo v klub, pa delal tako resno, kot ti delaš? Ja, to se zmeraj pride eden, recimo, ko pride za teboj. Glede treniranja, recimo, Dejan Žujič, on je zdaj na difu, ne, in on je že en kandidat tak, pa Leon Groblar, je kar neki fanto, kar se izobražuje. Tudi Manja, ne? Pa Manja, ja, tudi Manja, tako da jaz upam, da bo en prevzel tudi to moje dosedanje delo, pa da bo pjelo naprej te mlade rodove skakavce naprej. No, Katja vsekakor navdušuje, ne? Lahko domov prinese tudi medaljo, nikoli se ne ve, nikoli. Ta skakalnica in mende kar leži, ne? Ja. Tako, Katja rabi samo malo več samozavesti, tiste malo bo več odločnosti na skakalnici. Ker mogoče na treningih, zgonski veter je, tudi, zna, na, ne? Ja, na treningi dela zelo lepe skoke, tako da mogoče se dole malo preveč obremenevala. Upam, da bo v Sočiju bolj uživala, pa da bo, daj bo tekma? Da bo izkoristila. Torek? 11. Dug teden. Ja, dug teden, ne? Ja, ja. Kmalo, ne? Škoda, ki je samo ena, da ni škoda, ekipne tekme. Škoda, ki ni ekipne tekme, ne? Tako da bi bilo več, bi bile tam naše skoraj da prve, druge, ne? Ja, ker pri puncih v bistvu olimpijade ima pravico nastopa sam prvih 30 iz ranga svetovnega pokala. Aha. Ne? Pa štiri iz države, recimo. Tudi mi, recimo, če imamo tapeto, una tapeta odpade, to je pa nažalost bila Urša Bogataj. Slovensko javnost je pa presenetila v Planici tudi Anja Javoršek. Ne? Zelo suvereno je skakala. Ne? Ja, prišla, lej, pa kar pred točke pobrala. Anja je v bistvu zelo talentirana. Že lani, ki je bila ta na olimpijada mladih, ne, je dobila, so dobila tisto kolajno v bistvu in nadaljuje, recimo, uspenja se počas, punce lovi, ti je boljše. S treningom, tam malo problema ima malo s kolenom in mora malo kdaj pa kdaj, moramo kak trening ven stiti. Pa se to malo skoraj, da vsa dekleta, ne? Ja, sam tudi koliko Maja vtiče imela zelo veliko problemov, ne? Ja, sam Anja izgleda, da še malo raste in ima te probleme. Aha. Jaz upam, da bo tole odpravila, starejš bo pa tudi boljš in da bo tudi redna tekmovalka v svetovnem pokalu, da ne sam na domačih tekmah, kar se tudi vidi, da je konkurenčna. Pa da jaz sem zelo vesel, da tudi počas Anja, da prihaja, da je prišla zraven. Ja. Ja. Je pa škoda, ne? Mislim, se to je dobro, ne? Da imamo toliko dobrih moških skakavcev, sami vrh svetovnega pokala, da Andraž nekako ne uspe priti v samo špica, ne? Ja. Čeprav dobro skače, ne? Dobro skače, zelo dobro skače, ne? Tudi v bistvu ene nijanse, v bistvu na tistih kontinentalnem pokalu, to je težji preboj v svetovni pokal. Leta se enkrat me nekaj majga svalili, Nejci Dežman je uspel, ne? Tam je bil čist nekaj majga za njim. V bistvu, tudi tla Miran, recimo, isto, lepo skače vse, recimo, zdaj so šli na v Ameriko, taka ekipa, v bistvu, kakor so vsi sposobni skočiti tekme svetovnega, mislim, točke svetovnega pokala. Recimo, to so šli peta reprezentantov, pa en mladinc, pa v bistvu dva B reprezentanta, tako da so odpadli res, še če tako pogledamo, Miran, ko je celinski pokal letos dober skako, v bistvu Mežner pa tijek, ki je bila kolajna na univerzijat, pa se ni uvrstil v bistvu v Ameriko.
Ja. Ja, tako da, ja, le, zdaj le imamo res izredno dobro falango telih naših skakalcev. To se nam čudijo Avstrijci, Nemci, Finci, Norvežani. Ja, se so jih tudi Avstrijci imeli, ja, ampak to se res pozna tudi tale delo v šoli, v Kranju. Ja. Pa v klubih. Ta sistem pa v klubi, ne? Ja. Da ti mlade pripelješ, pa da se dela z njim. In tvoje delo, Zvone, mi cenimo, ga spremljamo. Ja, Simon, zagotovo imaš kakšno vprašanje za Zvoneta, ne? Ja, sigurno. Koliko imate podmladka vzadi za rečemo tem najbolj uspešnim, je veliko zanimanja? Ja, zdaj le moram reči, da jih je kar veliko, tako da že kar mi primankuje v bistvu smuči teh otroških, pa smo jih imeli kar nekaj na razpolago, se pravim, da jih je tam se je kar, zdaj jih je kar ene 10 do 12 teh malih, to je to prav do 9 let otrok, to je kar veliko za ta šport v bistvu naenkrat, ne. Tako da imamo, pa se imamo tudi naprej, smo imeli do 10 pa do 11 so bili ekipni državni podprvakinje, pa imeli smo državnega prvaka do 11 let, pa drugo mesto do 11 let. Tako da imamo kar od zadi, kar tudi lepo generacijo, kukar pričakujem, da bojo šli po poti telih naših najboljših. Vsekakor je zelo lepo slišati, da se mladi odločajo za šport in iz Zasavja same dobre novice glede uspehov vseh športnikov iz vseh različnih področij. Ja, da bi bilo še na drugih področjih tako, ja. Tako je bilo si veseli. Košako pa nisi igral, ne? Si jo na šohto, ne? Ja, sem bil tudi malo menjši, pa nismo tukaj igrali pa smo. Vse smo se znali včas, ne? Včasih smo vladali vse v bistvu. Zvone, čaka nas še žrebanje, pa tole smo mogoče prej pozabili, tole pa še nagrada, ki jo prav tako prejmeš, steklarne Hrastnik. Hvala. Pa. Zvone, zdaj tamo pa prosil, to je maj bližji dal, tri bomo žrebali in sicer prvi žrebani prejme tale komplet loparjev za badminton. Pa prosim, kar maj pomešaj, da vidimo, kdo bo srečneš. Aha, no, tale je zagotovo glasoval za Darka Jorgiča, ne? Da vidimo. Ja, za Darka Jorgiča, torej za najšportnika po izboru gledalcev. Jaz mislim, da je tole Špela, Plečko, Okrogarjeva 3 Zagorje. Torej, ta nagrada gre v Zagorje. Takole. Evo, smo jeli. Druga nagrada, da vidim, kaj je, je pa prejme bon za klasično masažo v masažnem salonu Petra na Izlakah. Zvone, dej, poskušaj še koga drugega potegniti van. Se bo bolj težko, ne, ker največ je prav Darka Jorgiča. No, to je že... Isto je, dava prav tako za Darka Jorgiča. Ja. Dajmo ponoviti? Ja, lahko. Dejmo ponoviti, no. Aj pa deva, no. Sem. No, to gre pa v Hrastnik. Osenjak, Milan, Novi Lok, 19E, 1430 Hrastnik. Imamo pa še eno bolj od spodje. Ja. Torej, tretji žrebani pa prejme vrednosti bon v restauraciji, za restauracijo El Trbovle. Tole pa je, no, taj pa glasovala za Domena Pirca, pa Saro Rozina, tudi nagrajenka. Torej, Saša Cerar, Majstrova 12, 1270 Litija. Ja. Zdaj smo pa res razdelili. Hrastnik, Zagorje, Litija. Trbovlja ni dobil nič, ampak več se je če prihodnič. Ja, ne? Tako. Ja. Zvone, še enkrat čestitke za vse, kar si postoril okrog skakalnega centra v Kisovcu. Za to, da si vzgojil tako dobro generacijo smučarskih skakalcev. Odlično. Katjo Požun, ne? Deli še naprej. Imej še naprej energijo, ne? Bom pa vesel, če te bo kdaj obiskal tudi kakšen denar, no? Ja. Za takšne pridne je prav, da se najde, ne? Ja, vsekako. Tudi tebi hvala. Hvala tudi tvoji družini, da ste nam dovolili uporabljati Branetov Mahneta za ta izbor. Jaz upam, da se naslednje leto prav tako vidimo, ko bo naš že 9. izbor na e-športi Ketova. Z veseljem. Hvala pa tudi vam za pozornost, seveda, če ste bili z nami, pa srečno.
Pokrovitelji športne oddaje Skok v šport so Lafarge Cement Trbovlje, Termoelektrarna Trbovlje, Picerija Čebelica iz Lake, spletna trgovina Lopari.si, penzion Vita Park Laško in športni dnevnik Ekipa.